Pozdravljeni, dragi prijatelji. Ja. Brrr, zdaj nas pa že pošteno zebe, kaj ne? Ja, seveda, kako da ne? Zima je tu. Vsi imamo jopče. Ja, Jaka, kdo se bo kepal danes z nama? A, malo se šalim, ne bomo se kepali, namreč v studiu nimamo snega, zunaj pa je že. Ampak vseeno poglejmo, kdo pa je z nama. Kipa Mateja. Jaka, Jaka je tamle spredaj, naš medvedek Jaka. Vi boste pa zdaj povedali, kako vam je ime. Najprej boste se fanta predstavila. Kdo si ti? Moj Miza. Ja, pa ti? Tim Hrnci. Tim Hrnčič in tukaj dve gospodični. No, kar povejte, kako vam je ime? Meni je ime Sofija in se pišem Bolha. Meni je ime Aja, se pišem Pinter. Tako, pozdravljeni še enkrat. A vi prihajate iz vrtca iz Velenja? Ja, kako pa se reče vaši enoti? Vrtiljak. Vrtiljak, lepo. A ste dobro? A ste dobro? Ja. A smo dobre volje? A bomo tudi pili saj, ko nismo pili. Vse, marsikaj bomo danes počeli. Maj, če mi daš malo besede, bom jaz kar povedala zdajle, kaj? Jaz nisem Maj. A Tim? Ja. A Tim? Kako zdaj? Kdo si zdaj? Ne skačemo si v besedo, malo počakajte. Tim. Ti si Tim, ti si pa Maj. Ja, kaj si, če ti bomo tu Maj? Igrači se bomo tudi igrali. S čim? Igrači. Z igračami? Ne, z igračami se danes ne bomo igrali, imam pa nekaj drugega v rokah. Kaj pa je to? Jelenček. Jelenček. No, zdaj pa mi samo malo dovolite, da jaz povem otrokom, ki nas zdaj gledajo, kaj bomo danes počeli. Izdelali si bomo enega takega, pokažimo, plesočega jelenčka. Poglejte, levo in desno se zna gibati, pa lahko se tudi zavrti. A ste videli? Ha? A ni čudovit tale jelenček? In za njega ne potrebujemo prav veliko materijala. No, potem bomo zapeli kakšno zimsko pesmico, uganili kakšno uganko in pa pogledali kakšen videospot in če bo čas, bomo tudi zaplesali in se še okrepčali. Zdaj pa vi meni povejte, če imate radi zimo. Jaz jo imam. Jaz jo imam. Jaz pa bi naredil neba, ko imam ga rad. Jaz tudi. Tako je, to sem želela slišati. Zakaj imate radi zimo? Zato, ko snegec pada. Ker snegec pada. In kaj je takrat, ko je sneg? Je mrzlo. Mrzlo je? Ne, da pada. Ne, kadar pada sneg, je veliko snega. Snega in lahko delamo kaj? Snega. Snežaka, kaj še? Lahko se kepamo. Kepamo, tako kot smo prej rekli, kaj še lahko naredimo? Okrogle, da mesamo. Ja, to so kepe. Ja? No, Tim in Maj, kaj pa še lahko počnemo v snegu? Lahko še malo jelenčka iz snega. Tudi lahko, a ste že vi slišali za iglu? Lahko še delamo iz snega žogo. Žogo, sneženo žogo. In te tri žoge postavimo skupaj in nastane snežak. Ja. A ste že kdaj delali angelčke v snegu? Jaz nisem. Nisi? Kaj pa to pomeni? Jaz sem se zato delala. Ja, kaj pa to pomeni angelčke delati v snegu? A veste, kaj to pomeni? Ne. Če se dobro oblečete, se uležete v sneg. In potem le takole z nogami in rokami delamo angelčke. In potem, ko se ostanemo, na tleh ostane odtis našega telesa in zgleda kot pravi angelček. A ima angel krila? Ne. Ne, jo seveda ima angelček krila. A boste to naredili, ko bo prvi sneg tak malo bolj močen? Jaz ga ne znam narediti. Ja, pa boš poskusila. Uležeš se v sneg in delaš takole. Narazen z nogami in z rokami. A velja, dej petko, a boš? Pol boš pa? Jaz to enkrat naredil. No, krasno. Jaz pa bom. No, tako, lahko vsi, ko greste z vrtcem ven, delate angelčke. A prav. A drsan je že dela. Drsan je, ne vem, drsališče že postavljajo, seveda, a radi drsate?
Pa kaj pa še radi delate, kadar je zunaj mrzlo? Sneg? Če se ne znaš voziti, imaš tam pingvinka. A, pingvinček pomaga, ja. No, če pa ne gremo na drsalke, kaj še lahko počnemo na snegu? Razen, da delamo snežake in angelčke. Mami te pelje na pingvingu. Ja, zdaj vas jaz sprašujem, kaj še poleg drsanja lahko delamo po zimi? Drsanje lahko tudi. Lahko je mrzlo. A seveda, da je mrzlo. A se lahko sankamo? Ja, seveda. Se vidva, kaj sankata? Ja. A se še kdo smuča? Jedem enkrat tam. Jaz se pa. Se smučaš? Jaz se ne. No, krasno. Zdaj me pa dobro poslušajte. Jaz se smučam. Ko gremo mi ven na sneg, a gremo kar v kratkih hlačah? Ne. Kaj moramo poskrbeti? Za kaj moramo poskrbeti? Zato. Kaj? Da si topel. Da se toplo oblečemo. Zakaj pa? Zato, da ne bo mrzlo. In kaj se zgodi, če nam je preveč mrzlo? Bomo se hladili. Prehladili. In lahko pol bolan, če si v hradkih. Tako, mi pa ne želimo biti bolani, a ne? Ne smemo jesti, lahko tudi smo bolani. Kaj ne smemo jesti? Sladko, preveč sladko ali sneg? Sneg. Snega ne smemo jesti. Ja, res ni pametno, ker potem nas lahko boli grlo. Zdaj pa vi meni povejte, če ste videli, kaj imam jaz tukaj le spredaj v košarici. Kaj pa imam tukaj noter? Wow. Kaj pa je tole? Mandarine. Kaj je tole? Pomaranca. Pomaranča. To pa je marmelada. Ne, ni marmeladica. To je limona. A boš poskusil? Čakaj, bom jaz malo stisnila. Zdaj pa dej z jezičkom. Jaz imam roko. A je kisla? Jaz bi bravo, bravo. Vsi ne morete poskusiti, zdaj bo ta limonca njegova, a prav bomo potem na koncu meni še vam dali. Meni limona ni kisla. Niti kisla? Ne. Zakaj meni sem, pa je. Zakaj mislite, da sem jaz danes to prinesla pokazati? Torej, limone, pomaranče, kaj pa imam tukaj? Lupe, počakaj. Kaj pa imam tukaj? Marmelada. Med. Ni marmelada, je pa med. Med. In? Tudi. In? Jaz imam rada med. Imaš rada med. Povejte mi, če se mi toplo oblečemo, ko se gremo igrati na sneg. Kaj je tudi zelo, zelo pomembno, da še delamo po zimi, zato da se ne prehladimo? Kdaj bomo risali? Pijemo? Sok. Sok pa zagotovo ne. In tudi čaj. Čaj pijemo, tople napitke, ki so polni enega vitaminčka. Katerega vitaminčka? A že vi veste to? Kako rečemo enemu glavnemu vitaminu, da mi ne zbolimo? Lah je to čaj limonin. Ja, res je. No, dajmo mi malo pogledati, če poznate vi vitamin C. A poznate vitamin C? C. Ja. C. C vitaminček je tukaj noter. Lahko tudi narediš limonado. Limonado? Tako je, lahko limonado. Ampak, glejte, limonada lahko tudi vsebuje med, ker med ima tudi vitamine, a ne? Ja. Torej, zelo pomembno, ko greste vi ven se igrati, je, da tudi popijete dobre vitaminske napitke in mi bomo danes čisto na koncu spili tak vitaminski čaj. A ste za to? A ga bomo popili? Seveda, vsi boste dobili žlico medu v naše posebne, lepe lončke, ki so seveda praznično obarvani, tako kot danes tale oddaja. Ki pa lahko zladili. Nimamo ga, kajti zdaj je december in bližajo se tisti lepi prazniki, ko mi veliko ustvarjamo in se imamo fino. Ne potrebujemo hladilnika tukaj v studiu. Zakaj bi ti imel hladilnik? A veš kaj? Da bi jedli. A jedli bi. Vse pa mi bomo jedli, pa ne rabimo za to hladilnika. Poglej, ker bomo jedli take stvari, ki ne rabijo biti v hladilniku. A veš kaj? Da bi namazal med. Med bi namazal. A veš kaj? Povej. Limona pa
pa imeti to paše zdraven. Seveda, zelo, zelo paše. No, zdaj pa jaz mislim, da je na vrsti, da mi zavihamo rokave, ker so že otroci pošteno nestrpni. A modra, hitro, barovena, hitro zavihaj rokave. Oranžno, pa rumeno, smeta jo zeleno. Zakaj bi ti zdaj barve mešal? Mi bomo nekaj drugega počeli. Ne, samo te pozdrav. Tega le jeli. Ja, jelenčka, plesočega jelenčka bomo naredili, ker jelenčki so po zimi zelo, zelo dobrodošli, a ne? Mi jih veliko kje uporabimo za dekoracijo, pojemo jih v pesmici, so spremljevalci našega božička, a ne? In tako dalje. Zdaj pa pogledajte, kaj potrebujemo mi za takega jelenčka? Dajmo našteti. Potrebujemo papir, lahko je svetlo rjave barve, lahko je temno rjave. Rabimo pokrov. Tim, a si ti Tim ali si Maj? Zdaj sem pa že jaz tudi pozabila. Tim. Zdaj pa malo počakaj, ker bom jaz govorila, a prav? Prstek na usta. Potrebujemo papir, lahko je svetlo rjave ali temno rjave barve. Jaz sem za vas pripravila za vse enak papirček. Takole vsakemu podelim enega. Rabimo pokrov. Ja, potem bomo potrebovali plastične pokrovčke, ki jih verjetno najdete doma, kadar si kupite kakšno plastenko vode, soka ali kaj podobnega. Mi smo pripravili malo večje, vidite, za maške pokrovčke in zato bom vam vsakemu dala enega. Takole, takole, izvoli. Tega bom obdržala jaz. Kako naredimo zdaj tega jelenčka? Naša prva naloga bo, da z pisalom, lahko je to svinčnik, flumaster, lahko prosim počakaš, da povem do konca. No, bodi tako prijazen. Zdaj boste vzeli pisalo. Priporočam ali svinčnik ali barvico, zato da boste na vaš rjavi material zarisali krog tega zamaška. Če vam slučajno ne bi uspelo, vam bom pa jaz pomagala. A prav, zarisati moramo krog, zato da bomo lahko jelenčka oblekli. No, kam se je pa meni skril en flumaster črn? Ne, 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 tukaj le nekje bi moral biti, zdaj se je pa skril. Tega moramo pa najti. Pa ga ni? To je rjavi, en se je pa skril. Nič hudega, ga bomo poiskali ta čas, prav? A pokrov? Ne pokrovček, črn flumaster. Kako tole? Drugače ne boste videli, kaj ste zarisali, a je kam na tla padel. To je pa plastelin, bom takoj povedala. No, takole, dajmo se tako dogovoriti. Tisti, ki že imate pisalo, vzamete pokrovček, ga takole namestite na papir, in probate z enim prstkom, držite pokrovček, z drugo roko pa boste obrisali vaš pokrovček. Lepo od začetka do konca. Tebi še pa prinesem en svinčnika, prav? Poglej ga, izvoli. Svinčnik se na temnejši podlagi tudi vidi, tako da boste potem lahko z škaricami vse to izrezali. A gre? A gre? Moraš tako zelo trdno, ja? Drži, z eno roko drži. Noč hudga, če si čez po mizi, bomo pobrisali. Tako, drži, drži pokrovček, si. Zdaj pa še enega. Potrebujemo namreč dva kroga. Kar te še enega. Ja? Tako? Super. Še enega, dva kroga potrebujemo. Ja, in ko boste ta dva kroga narisali, ga lahko s škaricami obrežete. Ja, naš jelenček ima glavo in trup. A gre? Super, evo, tebi je že uspelo. Krasno, pospravite pisalo, vzamete škarice in poskušate obrezati. No, kar dajmo. Koliko ste pa zdaj spretni z vašimi rokicami, bomo pa videli, a ne? Ena, dva, tri, štiri. Samo dva potrebuješ, kar ta dva, ko si lepo narisal, tista dva izreži, prav? Režete v vrtcu kdaj take male kroge?
krogce? Ste že poskusili po črti rezati? Jaz bom... Bomo videli, ne? Jaz pa poskusim to delati. Ja, kar počasi, bolj natančno. Vzamite si čas, zdaj ga imamo dovolj, a prav? A veda, kaj to jaz delam? Zakaj? Pazi črto. Ker... Aha, ker o, bom, super. Ker bom samo tek imel. Ne vem, kje moje... Ne vem, kje so na... Kje je naša vzgojiteljica. Vzgojiteljica vas pa zdaj gleda. Veš? No, kar nadaljuje. Ona zdaj vse opazuje, kako ti pridno režeš in kako sodeluješ v oddaji. Si že zrezal enega. Krasno, dajmo še drugega. Odlično. Pa ko ni... Ko ne gleda, ko ne vidim. Ja, pa sej ne rabiš ti videti. Važno je, da ona vidi tebe. Po televiziji te gleda, veš? No, kar tej, poglej. Še enega imaš za zrezati, še enega. Tako. Naš jelenček vsebuje torej dva kroga, potem bomo izrezali dva ušesa. Kaj pa plastalina? Dvoje robov sem vam že jaz pripravila. Potem boste nanizali še oči, pa nosek, pa še takle šal mu bomo dali na koncu gor. In potem plastelin. Zakaj pa služi plastelin? Zato, da obtežimo naš pokrovček oziroma zamašek, da bo potem stal na mizi in se gugal. Ja? Pa ni friga na televizijo. Si gotov? Ja. Dobro. Pa ni friga na televizijo. Zato, ker nimamo časa mi gledati televizije. Zdaj pa dobro poslušate, kaj sledi naprej. Da, kurska nas gleda. Zdaj boste men dali, o, si še nisi izrezala. Ok, dobro, daj. Zdaj bom pa vsakemu narisala še ušeska, prav? In zdaj boš ti izrezala dvoje ušesk. Hop, vidiš? Dvoje ušesk. Si ti tudi gotov? Ja, izrezati jih moraš. Poglej še tebi. Dvojna ušeska, prvi in drugi. Pa še tebi. Super si izrezal, veš? A lako je vreda. Tole. Ja, kar daj, kar izreži. In še tebi. Pol bom pa še tebi narisala. A dovoliš, da ti narišem? Takole dvojna ušeska. Tako. In tako. In potem boš še to izrezala. Krasno nam gre, a ne? Naš jelenček bo kmalu imel telo. Jaz sem si že? Super. Poglej, kaj boš pa zdaj ti naredil. Zdaj boš pa vzel zamašek, kar primi ga v roke. Ali lepilo vemo. Ja, primi najprej zamašek. Potem vzameš lepilo. In takole na zamašek nanizaš lepilo. Pa ne preveč, zato da se bo hitro posušilo. Prav, samo po celi površini krasno. To je čisto dovolj, veš? Si že, odlično. Zdaj pa tudi ti vzami zamašek v roke. In zdaj vzameš eno telo. Zdaj boš pa vzel telo. Telo. Mečkeno ti bom tule jaz samo pomagala, ko si malo čez črto šel, a velja. Ker če je preveliko telo, gre čez zamašek in potem se ne bo gugal. A, se tu malo. Ja, bom. Takole, izvoli. Zdaj pa tudi ti prilepi prvi krogec na zamašek. Torej, vzami zamašek, na moj roka, nadeni lepilo in nalepi prvi krogec. Sem zdaj. Si? Krasno. Super, zdaj bomo pa pustili, da se ta krogec malo posuši. Na drugi krog boš pa nalepil oči. Ja, potem pa tudi ti. A ne? Zalepi en krog na zamašek. Tamle imaš lepilo. Lahko pa tudi tega vzameš. Lahko to te piškote na zadnju. Na zadnje bomo potem piškotke jedli, veš? Ja? Ko boste lepo izdelali, izvoli. Jaz sem vam pripravila kar tele očke, migetalke, da jih lahko sami nalepite. Sem že. Ja? Dej krogec gor. Tamle imaš svoj krog, ki si ga izrezal. Tako, en ga nalepi. Kar daj, na sredino. Na zamašek. A tu? Ja, na pokrovček. Tako. Sem že. Kaj si že? Tu je. A ja, ne noter. Na vrh. Na pokrovček.
Ja? Kar tukaj na vrh. Evo, lej tukaj ti pripravim še oči. Takole, Sofija, ti je uspelo? Je. Zdaj pa ta velikega krogca nalepi na zamašek. Kaj sem zdaj? Pokaži. Aha, ne na tistega, nisva rekla na tistega, veš? Zdaj si se zmotil, ker malo prehitevaš, pa me nisi dobro poslušal. Zdaj bova te oči dala dol. Rjučke si mi dala. Ja, res. Na ta malega moraš dati. Poglej, na mali krogec, tisti, ki ga še nisva prilepila. Takole. Evo ga. Zdaj pa malo pritisni. Si že. Tegale bova zdaj pustila, zato da se posuši. Na drugi krog boš dal pa oči. A prav? No, še tebi dam očke. O, sej ni treba tako močno. Evo, nadani lepilo na oči ali pa na listek in prilepi. Nežno, punce, nežno. Tako, zdaj pa pusti, da se posuši. Tudi ti, na drugi krog, kje imaš? Dej na zamašek lepilo. Lejko te, mi vsi prehitevamo, tako da tudi ti moraš. Ne, tri očke. Čakaj. Izvoli. Tako, kdo še nima oči? Imate vsi? Krasno. Dejte zdaj pogledati mojega jelenčka, kaj še ima moj jelenček? Na glavi, kaj ima? Nos. Nos, pa kaj še? Sal. A ima ušesa? O, še ušesa ima. Kje imate zdaj vi tvoja, vaša ušesa? Ja, kaj pa na mizi, kje ste izrezali ušeska? Ljubica, Sofija, dajva lepilo gor in nalepi krog. Ta največji krog, dej gor. Čisto malo lepila. Krasno. Zdaj pa dejmo še ušeska prilepiti. Kje imaš ti ušesa? Glej, tule je eden, tu je drug. Zdaj pa takle obrni. Ja, in boš tukaj le gor dal ušeska. Ja, namaži ušeska. Ne tam gor, ne tam gor. Na drugi krog. Takle, lej tega le ima zdaj dale dol. Boš malo postila, takle. Pa dava tega gor. Tako. Evo. Zdaj pa tukaj le, ko že imaš ravno fajn lepilo, zadaj prilepi ušeske. Takole. Poglej, takole, tam, kjer so oči, prilepite zadaj še ušeska. A prav? No, poskusi. Sej lahko pogledate mojega jelenčka, da boste videli, kako morajo stati ušeska. Poglej mojega ušeska. A si? Krasno, še enega ušeska. Zdaj pa še ti daj ušeske gor. Zadaj prilepi ušesa. Dragi moji gledalci, medtem ko mi pridno ustvarjamo, pa jaz predlagam, da si vi ogledate še en spotek. In sicer prej smo govorili o tem, kako veselo in radostno je na snegu. Zato predlagam, da si pogledamo spot. Mi delamo snežaka. A mi z lucem. Prvo kepo kotalimo, ta za okroglo glavo bo. V nos korenček posadimo, gumbek črni za oko. Mi delamo snežaka na kupu, ki je petri.
takole, mi smo pridni in nadaljujemo z delom. Takole, če potrebujete lepilo, zdaj so otroci že dodali oči, čaka nas še polšeska, ne? Ja, čaka nas še nosek. Naši jelenčki bodo bratci jelenčka Rudolfa. Pa ni potrebno, da imajo vsi rdeči nos, a ne? Naši bodo prav posebni. Izvoli, tukaj imamo tele vatirane kroglice. Lahko jih kupite v različnih barvah. Morda pa doma... slišala sem te. Morda doma najdete tudi kakšen kos volne in iz volne tudi lahko naredite noske, ja? A tu piše moj? Ne, tu piše rogovi, ker sem jaz pripravila za vas izrezane rogove. Izvoli, izberi si enega. Dobro, katerega boš ti imela? Pa ti? Lepa, violičnega, tega bom pa jaz vzela. No, zdaj pa dejmo gor noseka. A si ti gotov? Ja, kaj pa ti še manjka? Usta. Usta še manjkajo. Kaka usta bomo pa naredili? Rdeča. A veš, roza. Jaz mislim, da se bodo ta usta malo težje videla, zato ker je takšna barva. Pa vam bom jaz prinesla zdaj še rdeči kolaž papirček. Poj pa bomo redeti. Ja, da bo to lepo se videlo. Najde. Naš jelenček se mora smajati, ne? Ker je vesel. Pa pa še kar enkrat zalepi, a ne? A smo rekli, da je jelenček dobre volje? Ja. Ja? A tako kot smo mi? Hm? A smo mi dobre volje, smo rekli na začetku? Ja. Poglej, ko sem ti dala ustnice. Seveda, lahko tudi črne naredite, če želite. Ampak, če pa bi radi, da se fajn vidi, in da se naš jelenček res pošteno smeji, potem mu damo taka velika rdeča usta. A ne? Danes vam bom jaz pomagala, pa vam bom jih zrezala. Otroci doma tudi lahko poprosite za pomoč. Kaj ti pomagam? Ti bom dala še ena malo večja, poglej. Hm? Taka smejoča. Kako se vi smejite? Pokažite mi. A imate zaprta usta ali odprta? Odprta. A se včasih tako na široko zasmejite, da bi rekli, da bi se okoli in okoli zasmejali, če ne bi imeli ušesa, ne? Ja. Izvoli, lej sem ti dala še eno. Sem že. Si? A ti že imaš usta? A ti dam taka velika smejoča usta? Ja. Vesel. Zakaj pa je naš jelenček danes vesel? Kaj bo delal? Kaj bo delal tale jelenček? Kaj smo rekli? A bo plesal? Hm? Ja, in kadar plešemo, smo veseli. Usta. Ja, usta imamo. Krasno. Tudi jaz bom naredila takega veselega jelenčka. Poglejte. Jupi. Oj, kak se smeji tale jelenček. Op. A si gotov? Hm? Si naredil usta gor? Tam da. Je šlo? Sofija, ja? Če ga nimaš več, ti ga lahko sredim. Zdaj pa poglejte. Kaj to gaz? A loči? Hm? Poglej, jaz si bom kar od tebe sposodila malo lepila, ko si ga toliko dal tule gor. Ti boš pa lahko počasi svojega jelenčka sestavil, veš? A si pripravljen? Kaj pa moramo zdaj narediti? Zdaj moramo pa glavo in telo povezati skupaj. A je tako? Hm? Kaj pa je? Moje Kaj se je zgodilo? Ušeski so padli, pokaži. Ni se še dovolj dobro posušilo. Premalo si tukaj dal lepila, bom ti pomagala. Takole. Zdaj pa poglej. Pusti mikrofončka pri miru, ja? Ne, samo eno vzami. Jaz sem jih več naredila, ko nisem vedela. A, njeni so, poglej, za njo so. Izvoli. Poglejmo, kaj zdaj naredimo. Povežemo našega jelenčka. Kdo ima že glavo in telo pripravljeno? Hm? Ja, takole. Yes. Zdaj mi pa takole pokažite. Na, v eno roko primite telo, v drugo roko primite glavo. No, da vas vidim. Ti tudi. Kje imaš glavo? Ne svojo, jelenčkovo. Tukaj le je. Tukaj.
Aha. Zdaj pa pogledajte, kaj nam še manjka. Kaj misliš, kaj še nam manjka? Kaj še ima jelenček na glavi? Rogove. Rogove, seveda. Da, ja, tukaj le so. Jaz sem jih za vas že izrezala, ker tole mogoče res malo težje sami naredite, a ne? Evo, enega za tebe na eno stran, pa še drugega za drugo stran, pa še zate izvoli. Ja, kar zadaj nanesite lepilo. A boš imel rogove ali bo brez? Boš imel, primi, jo. Zalepi mi. Ja, seveda, zalepi. Tukaj zadaj, kjer so ušeski, lej. Tukaj, kjer imaš ušeske, boš zalepil, a ne? Obrni, pa daš rogove gor. Tako. A bi ti tudi imel rogove? Ja, izvoli. Pa še jaz bom dala mojemu jelenčku rogove, da bo res čisto ta pravi. Hm? Kaki lepi bodo. A mi pomagaš? Ja. Takoj. No, no, no. Kam bomo pa dala roge? No, kaj sva rekla, kam jih je treba dati? Tukaj, kjer so ušeski, a ne? Zadaj, na glavo. Za ušeske. Tako. Jo, bravo, Sofija. No, zdaj pa še ti dej drugega sam. A tak. Takole. Še enega imaš tukaj. A sem v redu. Ja, odlično, še na drugo stran, vidiš punce, greva ima, super. Oba, tako, evo, tudi moj bo kmalu gotov. Samo nosek še počakamo, da se pa ne posuši. Ki pa imate muco? Muco? Ne vem, kje je muco. Moj spi. A spi? Zdaj pa tak. Če pogledamo naš krog, a ste? A ne gre? Naši mutki so se pa zgubili. Zgubili so se, a res? A viš, kako ima ime? Ne vem. Ferdo pa Sivka. A res? Lepo ime. A viš, kako? Poglej, samo trenutek. Poglej, jaz bom tebi pomagala in ti bom sestavila tvojega jelenčka, zato da bomo imeli enega že gotovega, a prav? Ali ga boš sam sestavil? A pol pa gremo kosite lisi. A pol gremo pa na čaj. A si za to? Poglej tvojega jelenčka, poglej ga, poglej ga, poglej ga. Joj, kako je lep! A ti jo šeč? Ha? Joj! Samo počakaj zdaj. Zdaj ga bova tule odložila. Tudi ti sestavi svojega jelenčka. Odložima ga, hitro se usedi. Je bi pa si umil roke. Bomo si umili takole najprej naredi, da se posuši lepilo. Tako. Vidve, tudi se stavi ta jelenčka, torej zgornji del glavo, moraš dati na telo, ja, takole, si že, nisi še se stavil, daj primi zdaj telo in nadeni lepilo na glavo, pa ga skupaj se stavi takole, na polovičko, velja, tako, zgornji del namažemo, dobro me pogledajte. A veda, to je šlo dol. Ja, kaj je šlo dol? Tole. Svinčnik. Poglejmo, takole na telo sestavimo še glavo, ja, zgornji del, prilepimo, takole, ok, nosek je odpadel, bomo še dali malo več lepila, takole, poglejte, zdaj pa bomo pustili, odlično, pokaži ga v kamero, takole, joj, kak je luškan, odlično. Zdaj bomo pa za trenutek dali naše jelenčke takole na stran, pa se jih nič ne bomo dotikali, da se fajn posušijo, ker čisto na koncu usedi se, boste pa dobili vsak malo plastelina. Zakaj pa je plastelin? Zato, da obtežimo naš zamašek. Poglejte, v zamašek boste dali bunkico, tako kepico plastelinčka, zato, da naš zamašek stoji, in ga lahko takole premikamo. Lako šaj. Čaj bi ti imel. A veš, kako se bomo dogovorili? Čajček, bravo, lepi so. Čajček si bomo pa... Čajček si bomo pa postregli, takoj, ko mi boste odgovorili na kakšno uganko. A ste za to?
nimamo muce v studiu, malo smo se hecali, pa punce mjavkajo, ja? No, dejmo, takole bomo dali naše jelenčke, da se bodo videli. Potem čisto na koncu, pusti. Čisto na koncu pa jih bomo lepo pokazali. A ste pripravljeni za eno uganko? Da vidimo, če si zaslužimo čajčka danes. Hm? Kdo bo tole ugotovil? Ne vemo, ne. Bom jaz kar postavila vprašanje oziroma uganka. Sofija, ti boš prva. Boš poskusila? Na Deva. Ne, ne boš. Kateri bi rad odgovarjal na uganko? Jaz. Dobro, pol pa dejmo ti, ker si prvi dvignil roko. Poslušaj dobro. Tam zunaj stoji, skozi okno se smeji, ko sonce stopije, ko sonce posije, se stopi. Kaj je to? Še enkrat preberem. Da Mauris, da je ves. Ne, poslušaj. Tam zunaj stoji, skozi okno se smeji, ko sonce posije, se stopi. Kaj si ti prej rekel, da rad delaš? Sneg. Snežake. Snežak. A se snežak stopi, ko sonce posije? Ja. Ja, no zdaj pa še ena zate, Ajda. Prav? Na poseben dan se ga dobi, vsak se ga razveseli. Je skrbno zavito, kar je notri, je skrito. Še vze. Igrača. Kje pa je lahko igrača zavita? Ki ti jo mogoče podari Božiček ali pa Dedek Mraz. To sem rekel. Ja, ampak v čem? Kako rečemo temu? A je to darilo? Ja, darilo je seveda. In kdo nam prinese meseca decembra darila? Božič, Dedek Mraz. Ja, trije dobri možje, a ne? Kateri so tisti trije dobri možje? Kar naštejte jih. Tri. Kdo je prvi bil? Kdo je bil prvi? Miklavš je bil prvi. Kaj pa je drugi? Kateri je drugi mož? Dedek Mraz. Božiček. In tretji dobri mož je pa Dedek Mraz. Ja, veliko lepih stvari se zgodi decembra, ne? Ni več tako zelo vroč. Poglej, Jaka, mi bomo zdaj imeli našo praznično čajanko. Imamo namreč take posebne lončke. Kot sem prej omenila, december je čas, ko veliko ustvarjamo, ne? In veliko stvari delamo, pečemo piškote, a je tako? Ja. Krasimo, kaj okrasimo? Jelko ukrasimo, stanovanje ukrasimo in lahko tudi jelenčke postavimo na okensko polico in še marsikaj. No, zdaj pa vidva, a smo gotovi? Preden si postrežemo s temle čajčkom, moramo dokončati naše jelenčke. A je tako? Hm? Izvoli enega čajčka. Ja bom pa to. Pa kar na mizico ga odloži. Ja bom to. Ja? Boš dobil. Najprej pa vzamimo v roke svoje jelenčke, takole, ki jim bomo dali noter tudi plastelin. Izvoli. No, kar primi ga. Tako. Še tebi enega. In zdaj ga bomo dali v zamašek. Kje pa imamo zamašek? Tu. V rokah. Kar primi. Zdaj pa poglejte mojega jelenčka. Takole noter ga dejmo. Takole noter dej v zamašek. Ja, tako. Tudi ti kar stisni ga noter na spodnjo stran zamaška moramo dati. Odlično, kaži. Ja, takole bunkico narediva. Evo. Zdaj bova pa pogledala, če tvoj jelenček stoji. Dejma stestirati. Moj ne stoji. Kaži. Evo ga. Noče. Noče, dejva še tebi tako. Skratka, dragi moji prijatelji, mi smo danes naredili jelenčke, malo se bomo še posladkali z našim čajčkom, bova še potem naredili, velja? Moj se ne vrti. Bomo dokončali potem, žal nas pa je danes urica malo prehitela in se moramo posloviti. A Jaka, jaz in ekipa VTV-ja vam želimo prijeten iztek leta. Ne smem pa pozabiti samo še tole povedati. Danes so naš studio krasili lepi zimski palčki, ki nam jih je pripravila Nevenka Dravinec.
In poglejte, tako lepo vzdušje smo si pričarali in lahko si samo še zaželimo, da bi naše celo naslednje leto bilo tako čarobno, kot je danes naš studio. Želimo vam lepe praznike in lep skok v novo leto. 5, 4, 3, 2, 1, nič. Poljubček za lahko noč dobiš.